Na areni Petrol je bil tokrat na sporedu dvoboj med domačim Celjem in Rudarjem. Dvoboj Šaleške kotline je bil še petič v tej sezoni na sporedu, štirikrat pa je zmagala ekipa iz Velenja, dvakrat v prvenstvu in dvakrat tudi v pokalnem tekmovanju. Prva prava akcija tekme v 26. minuti, takole priložnost za gostujoče nogometaše iz Velenja, streljal je Črnčič, zatresel pa le zunanji do mreže, ostala je nič proti nič. Prišla je tudi prva akcija nogometašev Celja, odaleč je poskušal Bajde, ki je pod samostojnem prodoru meril z razdalje, Rozman je žogo uspel izbiti v kot. Potem najlepša akcija prvega polčasa za Velenčane, po predložku Kinarja je z glavo streljal Črnčič, odbite žoge pa Knezovič ni uspel spraviti mrežo, še naprej začetni zid na areni Petrol. Do konca prvega polčasa še dva strela, najprej priložnost za Celjane, žoga je končala visoko čez gol, nato pa še en poskus daleč, v zaključku prvega polčasa so zapretili nogometaši Celja, spet je bil Bajde tisti, ki je streljal, tokrat pa žoga mimo vratarja Rozmana in polčas je končal neodločeno, nič proti nič. Še ena akcija Velenčanov, takole je prišlo do kota za gostujočo ekipo, izjemna obramba vratarja Kotnika, po predložku Skota pa je bil najvišji Firer, ki je premagal Kotnika za nič proti ena v 52. minuti. Veselje gostujočih nogometašev, po predložku z desne pa najspretnejši Firer in žoga je končala v domači mreži. Že v naslednji akciji, v naslednji minuti je gostujoča ekipa povišala svojo prednost, visoka žoga po napaki celjske obrambe, pa je takole bil sam pred vrati Črnčič in s tem fantastičnim golom je poskrbel za povišene prednosti Rudarja na nič proti dve. Izjemna reakcija Črnčiča, ki je posnel pečevino iz gola Kotnika in povišal prednost za Rudar. Kmalu pa še ena mojstrovina, Sebastian Kobac je prišel do prostega strela in premagal vratarja Rozmana za znižanje zaostanka. Žoga je v mestu tudi zadela enega izmed nogometašev Rudarja in končala v gostujoči mreži. Nova priložnost za Celje, v drugem delu je bila igra izjemno živahna, sam pred vrati pa je bil tokrat Žurej, a zatresel le zunanji do mreže po podaji Mihe Zajca. Še en dober strel daleč je bil to za Jugoviča, tokrat nekoliko previsoko. Na to pa je izjemno dobro razpoloženi Črnčič prišel do novega predložka, takole je streljal. Ivan Firer na koncu žogo poslal visoko čez gol. Še enkrat priložnost za Firerja, tokrat je zatresel zunanji del mreže, potem pa nova akcija Celja, na pravem mestu bil Žurej, ki je streljal, a za las grešil vrata Rozmana, ostalo je pri prednosti Velenčanov. Še ena kombinacija domačih, ki so skušali doseči izenačenje, tudi tokrat je meril Žurej, a na pravem mestu je bil Rozman, potem pa še zadnja akcija tekme, sam pred vrati je bil Firer, potem na nevarnem poti napadu Velenčanov pa se je izkazal Kotnik, ki je žogo uspel izbiti v kot, trije goli v Celju, na koncu dva v domači mreži, nove tri točke za velenjski Rudar.